Dobrodošli v Aktivni podcastu. Z vami sem Veronika Sivka in vabim vas, da se mi pridružite pri poslušanju navdihujočih zgodb aktivnih ljudi ter odkrivanju idej, kako lahko tudi sami izboljšate kvaliteto svojega življenja. Gosti v naših epizodah delijo svoje izkušnje in lastno mnenje, kar pa ni nadomestilo za nasvete strokovnjakov. Naša današnja gostja je Laura Škvorc, osebna trenerka in študentka dietetike. Laura na svojih družbenih omrežjih deli nasvete, kako lahko posamezniki bolje poskrbijo zase, ter recepte, ki so zdravi in obenem okusni. Laura, dobrodošla. Živjo, hvala za lepo vod. Hvala tebi, da si se odzvala po vabilu. Z veseljem. Kako si danes pričela svoj dan? Če izključim današnji dan? Ne, šala. Danes sem začela zelo na hiter. Zelo sem malo spala, mogla sem se zgodi zbuditi, tako da sem popokala stvari pa šla na pot, ampak če se lahko tega vprašanja dotaknem, jaz sem zelo jutranji človek, rada se zgodi zbujam, rada imam zjutraj tist mir zase, čas zase, da naredim par stvari in potem začnem dan. In moja tista jutranja rutina, če lahko temu tako rečem, je takoj, ko se zbudim, leden tuš. To prakticiram že po mojem peto leto in je tako nekaj najboljšega. Nobena kava me ne dvigne tako kot leden tuš. Res te zbistrino. Potem si pripravim toplo limonado, naredim jogo. Pa nekako začnem dan za zajtrkom po ostalimi pravili. Ampak tega danes ni bilo. Je bil sam leden tuš, pa gasa naprej. Dobro, vsaj neki. Ja, ja. Kako pa si se opogumila za te ledene tuše, če te lahko vprašam? Načeloma, že sama po sebi nisem neki ful zmrzljiva. Tako opažam, da je zima, pa je meni kar toplo. Ne zepe me. Zdaj točno se ne spomnim, ampak mislim 2017. Nekaj sem poslušala okrog tega, da je dober za telo in mislim, da sem enkrat celo, a je bil to povod, se ne vem, ful sem imela mačka zjutri in sem mogla iti naprej, ful sem imela naporen dan, nisem vedela, kaj ne naredim, ker mi je bilo slabo, vse karkoli sem spila, pojedla, mi je bilo slabo, nič ni pomagal. Ne vem, mislim, da mi nekdo rekel, ne grem pod leden tuš. In dejansko sem šla takrat pod leden tuš in sem pač bila prerojena in potem sem prakticirala, ampak sem v spodnjem delu telesa, ne, sem si pač noge z ledenim tušem, pa mogoče obraz, tukaj zgori nisem upala, ne. In pol, ne vem, postopoma. Ampak se mi zdi, da kar hiter, ko sem začela to prakticirati, je bilo to pač nekaj najboljšega. Zdaj pa dejansko ne moram brez tega. Tako, ker se, ne vem, ali pa tudi čez dan, če sem čist zlomljena leden tuš in sem pač prerojena. Res te dvigne, no, da priporočam. Jaz ti bom zaenkrat verjela na besedo. Ja. Prej sem omenila, da študiraš dietetiko, pa bi te prosila, če nam lahko razložiš, v čem je razlika med nutricionistom in dietetikom. Ok. Zdaj tako pri nas bom rekla, da je zelo in, da si nutricionist. V Sloveniji nimamo nekega registriranega študijskega programa za to smer, ne bom rekla, da je to poklic, ampak smer. Imamo dosti enih organizacij, ki ti dajo razne licence, da ti osvojiš ta naziv. Zdaj, razlika je bistvena v tem, da zdaj kot nutricionist nimaš nekega ogromnega znanja o samem poznavanju organizma telesa oziroma človeka. Nimaš nekih podkovanih strokovnih, nekega podkovanega strokovnega znanja za tem. Imaš neko posplošeno znanje o sami prehrani, kako deluje mogoče. Zdaj tukaj večinoma ljudi, ki ima ta naziv, svetuje v smeri hujšanja. Ker večina ljudi pride po nasvet zaradi hujšanja, mogoče tudi kakšna športna prehrana se najde kje, kdo začne hoditi v fitness pa pač vpraša po par nasvetih. Medtem ko dietetik je dejansko registriran poklic, za katerega moraš upraviti študij,
ali si diplomiran dietetik ali pa magister. Tukaj gre za neko zelo obširno znanje prehrane od A do Ž. Ni pa vključena samo prehrana, ampak je tudi celotno poznavanje človeškega organizma, od fiziologije človeka, patofiziologije človeka, torej kako deluje zdrav organizem, kako deluje organizem, kaj je prisotna kaka bolezen ali pa, oziroma patologija. Tako da dejansko je tukaj zelo obsežno znanje nasploh človeka, ne, ker dejansko mi lahko rečem, da smo to, kar jemo oziroma živimo od hrane. Ne, in dejansko, če želimo vedeti, kako hrana deluje na nas, moramo poznati vse biokemijske procese v našem telesu. Ne. In dietetik je dejansko nek most oziroma povezava med zdravnikom in pacientom. To zato, ker dietetik lahko dela tudi v zdravstvu. Ni nujno, no, si lahko tudi kot svetovalec, ampak si dejansko kot nek zdravnik oziroma si odgovoren za zdravje pacienta oziroma zdravje človeka, kateremu svetuješ o prehrani. In zato mogoče zdaj jaz kot bodoča dietetičarka sem mogoče znam biti kritična glede nazivov nutricionista. Se mi zdi, da, no, da kadar posegaš v neko zdravje človeka, kar se tiče tudi same prehrane, je potrebno imeti neko podkovano znanje za tem. In ja, tudi razni se tudi polnadejo trenerja, ne, ki svetujejo in včasih smo dietetiki malce zaskrbljeni glede tega. Tako da jaz upam, da bo čim več ljudi šlo študirati to smer, da se to malce razjasni glede prehrane. No. Ja, jaz se strenjam s tem in se mi zdi, da sploh res, odkar je mogoče zdrav življenjski slog postal nekakšen trend, da je zdaj en kup licenc zraslo, kjer pa mogoče ne dajo nekega ustreznega znanja sploh za delo. Ja, mislim, da danes je vsak že svetovalec prehrane, tako prav smešno, vsi že vse vemo, vsi že poznamo vse diete, vse nam je jasno. Prehrana je ful ena taka, kako bom rekla, niša, kjer je zelo ogromno napačnih informacij, sploh na spletu, zelo hiter nas zavede karkoli. Prišla bo neka nova informacija na trg in ti boš, ja, to je to, to bom probala, ne. In vsi gremo pol v to. In pol vidimo, da to ni okej, in pol pride nov trend, ne. In se mi zdi, da nas zelo hiter nas lahko neke te više, visoke industrije obračajo okrog prsta in nas zavajajo iz, seveda iz koristi, njihove koristi, ne, potrošništva. In se mi zdi, da smo ljudje tako tok že na velik for, če lahko rečem, padli, da kar že ne upamo več zaupati, pa mogoče strokovnjako. Ne? Ja. Jaz imam par strank, ki jim pišem jedilnike in na vsakem posvetu so tok začudene, ki jim povem, da je čisto okay, če poješ kruh, da je čisto okay, če poješ krompir, da ni nič narobe s tem in da se ne bo od tega zredila. In so tako zgrožene, no, da oziroma, da Bog ne daje, da bo kaj sladkega pojedla. Ne, pa, ne pač lahko, ne. Tudi jaz jem in sem živa in vse kul. In ja, tukaj enih napačnih informacij, no, je na samem spletu in tudi recimo sama tematika prehrane, ki se dotikam tega, ki govorim o tem, skušam biti zelo previdna, ker toliko enih informacij napačnih, da moraš paziti, kaj poveš, ne. Ker ljudje, ki jim rečeš, da študiraš prehrano, te jemljajo za sveto in lahko kakšne napačne informacije pol vodijo v kakšne motnje, v nepravilno prehranjevanje in tako naprej. Zato moramo biti pazljivi tisti, ki svetujemo v prehrani. Tako. Kako pa si se sama navdušila nad prehrano in kako to, da si se odločila sploh študirati v tej smeri? Ja, zdaj tako, pri meni ima prehrana en tak globlji pomen. Zdaj nikoli nisem o tem nekaj ful javno govorila, ampak se mi zdi, da sem itak to nekako dala čez, da pač sem pripravljena o tem govoriti.
Ampak zdaj sama prehrana je pri meni imela vedno zelo velik pomen, ker sem v mladosti imela zelo velike probleme s tem. Sem zbolela za motnjami hranjenja, kar 10 let sem se borila s tem. In definitivno sem kot, če lahko temu rečem, bolnik, bila obsedena s prehrano. Vsak dan sem brala članke o prehrani, vse je bilo povezano s prehrano. Ampak dejansko, kaj je bil povod, jaz sem takrat si zelo želela nekoga, ki bi mi povedal par stvari, ki jih danes vem, da je pomembno jest, da, da se uničujemo s tem, kar stradamo, pa zavračamo hrano. In nekako sem si takrat rekla sama pri sebi, da ko se bom pozdravila, bi zelo rada bila izobražena na področju prehrane in s tem pomagala ljudem, jih ozaveščala, jih vodila na nek način, ker na vse zadnje je nepravilen način prehranjevanja in plus psihološki vzorci, ki jih imaš lahko, ne vem, iz otroštva, definitivno so to velik povod za motnje hranjenja, ki pa dan danes niso tako nedolženo. Je kar tudi visoka stopnja umrljivosti in privede do nekih psiholoških motenj vse skupaj. Tako da zelo velik problem je nepravilno prehranjevanje dan danes. No. Sploh pri mladih puncah, pa vsi ti trendi, ki so pa biti suh, pa biti fit, pa trebušček, pa tako, no, se mi zdi, da smo malo preveč zabredli in smo pozabili, da ni samo telo, no, da smo tudi več kot telo, tako. A se ti zdi, torej, da je nek porast motenj hranjenja tudi zaradi družbenih omrežij, ja, in nekih trendov, ki so? Definitivno. Družbena omrežja so toliko slab vpliv. Res. Sama sem o tem, ampak nekako sem že šla čez to, da dejansko ne vplivajo več slabo name, ampak so. Konstantno primerjanje s puncami, imaš slab dan in greš na Instagram in vidiš, kako nekdo uživa. Pa itak vemo, da je Instagram, TikTok, kakršnokoli omrežje, samo nek highlight tvojega življenja in da tisti slabi trenutki so večinoma prekriti. Kar je zelo slabo, ker se mi zdi, da, da je toliko dober biti ranljiv, da je toliko dober povedati, kadar se ne počutiš ok. Jaz doskrat rada pojamram na Instagramu, sploh me zdi spitnim in dam vedeti, da se počutim grozno. Da se vrnem pač v socialna omrežja, mediji so zelo velik povod za depresije, za motnje hranjenja, anksioznost, panične napade, ker se konstantno ta hiter tempo življenja vsi bi radi neki bili, iz danes na jutr, ful radi se primerjamo, se ne ceniš, si nisi všeč in pol vidiš pač eno punco, ki pa mogoče ni v realnosti taka, ker na sliki in pol si cel dan slabe volje, ker ima nekaj, kar ti nimaš. No. Tako, začaran krok v glavnem. Ja. Kako pa je danes? A se tudi danes držiš mogoče kakšnega prehranskega režima? Ne. Ne, to pri meni odpade. Odkar sem, lahko rečem, da pozdravljena, odkar, bom tako rekla, odkar imam svobodo v prehranjevanju, to je nekaj, kar je tako, tak mir ti daje, stabilnost. Jaz vedno pravim mojim strankam, ko se lotevamo nekega jedilnika, najbolj pomembno je, da si ti svobodna v prehrani. Da če ti, že to je problem, da mi delimo hrano na dobro pa slabo, ne? Zdravo, ne zdravo, ampak deva pol reči, tako pod narekovaji, ko poješ slabo hrano, da pač imaš slabe vesti, da si ne rečeš, ojoj, zdaj sem pa pojedla en piškot, joj, zdaj pa ne, zdaj pa konc, zdaj pa jutro moram začeti hujšati, pa znova. A ne, da ni tega,
da ti v bistvu, da sploh ne razmišljaš, kaj se nekaj privoščiš, ker dejansko si to zaslužiš, ker zakaj pa ne? Če si zaslužiš, ne vem, iti v kino, pa se imeti fajn, ali pa se družiš s prijatelji, si tudi zaslužiš en kos torte ali pa en kos pice, kar ni nič slabo s tem. In jaz se definitivno ne držim več režima, ker sem videla, da me to pripeljalo do nečesa, kar nikomor ne privoščim. Jem, kadar sem lačna, pojem toliko, da sem sita, tudi če je to ob 11. zvečer. Seveda ne priporočam, da imaš večerje ob 11. ampak jaz, če cel dan ne jem, oziroma če me cel dan ni doma in vem, da sem čez cel dan pojedla zelo malo količino hrane in če sem zvečer lačna, definitivno ne bom še lačna spati. Tako da ja, pač svoboda. Ješ, kadar si lačen, pa tist, kar ti paše. Pa tudi če to čokolada na dan. Ja. No, zdaj smo pa že na polno v zimskem času in so tudi dnevi malo krajši, bolj mrzli in je tudi neko športanje zunaj mogoče malček manj prijetno. Pa me zanima, kako ti v teh dnevih poskrbiš, da vseeno ostajaš v nekem pogonu? Ja, še ne dolgo nazaj sem hodila po blatni, mokri, mrzli Šmarni gori. Ampak zdaj mislim, da se je to končalo, da mislim, se še da iti, ampak da pustimo zdaj te ekstreme, dejmo raj biti aktivni v kakih zaprtih prostorih. Se strinjam. Ja, jaz zelo rada delam jogo, prakticiram to tudi že nekaj let, tako da to naredim doma. Delam tudi za en program za gibljivost, tudi to se da doma narediti. Dejansko se da doma veliko narediti, ampak doskrat je izgovor, da se nam ne da, ker je doma težko preklopiti iz kavča na podlago za treniranje, tako da treniram pa tudi v fitnessu, kjer imam individualne treninge, tako da doskrat naredim kar tam trening, ker imam kakšno stranko ali pa vmes. Ja, to je pa to. A bi z nami mogoče delila kakšno idejo za kakšno dobro zimsko jed? Ja, se jih je ful. Zdaj, po zimi so najbolj priporočljive tople jedi, na žlico, da pogrejemo telo, trebušček, kakšne kašice, jaz obožujem kašice zjutraj za zajtrk ali pa enolončnice juhe. Velike receptov, zdaj je krompir, križnice, brokoli, cvetača, zelje, repa, jaz obožujem zeljo in repo, pač tega čim več. To je, v bistvu imamo tega toliko pred sabo, pa toliko premali jemo. Zelje je res, ti prečisti črevesje, toliko majenih hranilnih snovi. Pa tudi kak vrstični ohrovt, rdeča pesa recimo, je zdaj sem opazila veliko enih receptov po spletu, je popularna, da se delajo razne omakice za rdeče pese, za kake njoke ali pa testenine. Recimo jabolka bi tudi lahko izpostavila. Jaz obožujem jabolka, tako skoraj vsak dan pojem eno. Imam pa zelo rada te kašice, kaj si, ne vem, narediš iz osenih kosmičev, pa popražiš gor jabolka. Pa ogromno cimeta, recimo, da ima tak božičen okus. Tako da kaj takega, no. Jabolka, krompir, križnice, tako ja. No, približujemo se tudi koncu leta. Ja. A imaš kakšne novoletne zaobljube, ki si se jih v tem letu uspela držati vse do konca? Tudi tega nimam več, zato ker kadar kolje bilo, se nisem uspela z tega držati. Sem rekla, nič ne bom več. Ker pol pride tista samo kritična Laura na plano in pol vidim, ja, pa tega nisem, pa to bi mogla in je pol na koncu vse nasilo. Tako da jaz grem go with the flow. Vedno si pa zaželim sem dve stvari, da bom srečna pa zdrava. In ker se mi zdi, da če si srečen pa zdrav, lahko vse narediš. Tako. Tak. In to se skušam držati čez leto, čeprav tudi kdaj
ni dneva, ki si srečen, ampak si je treba pustiti tudi, da nisi lih vsak dan dobre volje. Ja, pa jaz nasploh mislim, da sploh srečno življenje ne pomeni, da si vesel vsak dan. Sej to. Biti srečen ne pomeni, ja, da si nasmejan pa vesel, ampak biti miren v sebi. Ja, ne? Da si pomirjen, hvaležen, take stvari. No. Ja. No, slišim, da ti je tako precej pomembno tudi mentalno zdravje in ja. Omenila si že jogo. Pa me zanima, a imaš tudi še kakšne druge aktivnosti, s katerimi mogoče poskrbiš za neko mentalno zdravje? Ja, probala sem že večkrat meditirati. Ne bom lih rekla, da sem master o tem, se pa trudim. Zaenkrat dobro deluje na mene. Tako da ja, joga, meditiranje, tudi sem začela delati dihalne vaje. Dihanje je zelo pomembno, mi se tega sploh ne zavedamo, ampak to je ena stvar, ki... brala sem enkrat knjigo, da je to stvar, s katero se rodimo, pa s katero umremo. Ne? In to je mogoče edina stvar, kar ljudje sploh ne znamo, pa prakticiramo tako vsako sekundo. Z dihanjem lahko ogromno narediš, lahko se pomiriš, lahko se tudi pozdraviš, dosti diagnoz. Tako da te stvari, pa recimo, jaz zelo rada grem v naravo. Meni je narava meditacija. Tako ali grem s kakim podcastom, ali pa z muziko, ali pa čist brez, tako ful si s čisti misli, tako zelo blagodejno deluje na mene. Pa recimo tudi petje, zelo rada pojem, branje, tako, kake take stvari, no. Da mal... Z mislimi odplavaš, da ne razmišljaš preveč. Ja, pa se to je na nek način meditacija, je, samo ja. Da je pač v vsak danu, da ni ona tipična. Ja, meditacija z dejavnostjo, recimo. Ja, tako. Pa se, jaz mislim tako nasploh, ko govorimo o meditaciji, da ful ljudi pomisli, jo, zdaj moram pa biti na miru pa tiho. Ja, pa ne. To sploh ni, ne, lahko je meditacija tudi v temu, ko greš dejansko na sprehod v naravo. Ja, jaz sem zadnjič lih poslušala, da dejansko meditacija ni to, da boš ti čist odklopo misli, ker to dejansko ne moreš, mislim. Seveda. Enim ratuje, ampak to je spanje pol, ne, če tako gledaš. Meditacija načeloma je to, da ti znaš kontrolirati misli, ne da jih čisto izključiš, a ne. Ampak tudi to je včasih težko. Sploh jaz tako overtinkam, da včasih kar... Zato recimo pol je men ali petje, ali joga, ali da gremo v naravo, da se dejansko osredotočim pol na nekaj drugega, ne? Da mogoče pozabim na določene stvari. Tako. Vsak ima nek svoj način in je prav, da ti ga prakticiraš. Sej, če za mene dobra meditacija ali pa joga ni nujno, da bo za tebe. Ne? Vsak naj najde nek svoj način, pa se pol vtismo noter gradi pa raste. Ne? Ja, se strinjam, da mora vsak malo individualno si prilagoditi nek vsak dan. Ja. Prej predno sva začeli snemanjem, sva omenjali tudi prehranske dodatke, pa a bi lahko zdaj mogoče malo časa namenili tudi temu, če nam lahko mogoče poveš, kaj ti misliš o prehranskih dodatkih, a so sploh potrebni? Zdaj tako, kar se tiče prehranskih dodatkov, zdaj ful in, ne? Da imamo vsi ful enih tablet doma. Ne bom rekla, da so napačni, ampak so tako, za vsakega posameznika je zelo specifično, kaj nekdo potrebuje. Zdaj, nekaj najboljšega je, da ti vsa hranila, torej vitamine, minerale, makrohranila in seveda mikrohranila, vitamini, minerali, da jih zaužijemo s prehrano. Najbolj naravn način, ne. Zdaj pa dostkrat mi tudi pozabimo, da zdaj sama absorpcija, ki se dogaja v našem telesu, ne, v našem črevesju, je tudi zelo odvisna od nas samih. Ne. Kakšno prebavo imamo mi, presnovo, sama absorpcija od črevesja, ali je prepustno, ne prepustno. In dostkrat se zgodi, da mogoče mi pojemo vse, kar bi mogli pojesti, pa se pač v naše telo ne absorbira vse, tako kot bi se moglo. Ne. Sploh, če so, se pravim, če črevesje ne deluje tako, kot bi moglo. Zato pri takih stvarih, ki se mi odločimo, da se bomo pa zdaj posluževali nečesa, je to dobro iti pregledati svoje telo. Ne.
in ugotoviti, kaj te primankuje. Se mogoče doskrat jaz rečem, ko se nekdo počuti ful utrujeno in je to tudi kronična utrujenost ali pa je mogoče ne vem, neko drugačno počutje, mogoče ti primankuje samo en vitaminček, pa spoh ne veš. A ne? In pet pregledat in dejansko tisto, kar ti primankuje, tisto potem dodajaš. Se da dodati s prehrano, absolutno, lahko se pa tudi doda s prehranskimi dodatki in pa tudi, ko pride do prehranskih dodatkov, je dobro pregledati katere, kako, kaj, ne kar vse na prvo žogo, ker se mi zdi, da je to poplava tega, da sploh ne veš več, kaj je dobro, kaj ni okej. Okay. Ja, pač prvo pravilo je, da se poslužuješ tistega, kar ti primankuje, ker tudi zadnjič mi je en fantek rekel, da jemlje preventivno. Ne? Jah, to ni lih limona, pa cimet, pa ingver, pa pomaranča, ne, da bomo preventivno jemali. Tudi prevelika doza nečesa dobrega je lahko toksična. Ne? In tudi prevelika doza teh prehranskih dodatkov se lahko pri nas kaže kot nekaj toksičnega. Ne? In brez veze je dodajati nekaj preventivno, ker ponavadi ali bo telo izločilo, recimo C vitamin, pač mi ne moramo skladiščiti v telesu in časih rečejo, ja, čim več limon, kar pet limon. Jah, škoda, ne, ker vsi tak boš vse polulo, ne, tak boš šel C vitamin iz tebe. In lahko pa imaš pol neke določene vitamine, ki se ti pa pol skladiščijo v telesu in ti lahko povzročajo, ne vem, razna obolenja in sploh ne veš, ne. In zakaj bi se posluževal tega, no? Na tak način, da bi preventivno. Je pa res, da recimo D-vitamin bi pa mogoče priporočala vsem v teh časih, ko smo zdaj, od septembra do maja, junija, ker ni do sonca, ker D-vitamin pa dejansko težko zaužijemo s prehrano, ampak se absorbira v naše telo skozi sonca, ne, skozi uvežarka in to pa ja. To pa bi priporočila, ne. Ampak tudi v mejah normalne, niso se treba šopati s tem, tako da. Kaj pa, če recimo nekdo ugotovi, da mu nečesa primankuje in se odloči za dodatke, na kaj naj je pozoren pri sami izbiri dodatkov? Zdaj, dober je preveriti proizvajalca. Zelo je priporočljivo, da so dodatki kakorkoli, ne vem, klinično testirani, da je res proizvodnja teh samih dodatkov uspešna, priznana, te stvari, no, zelo je pomembno, kdo dela, ne. Pol mogoče je tudi pomembno, da pogledaš, koliko količinsko je tega dodatka noter v eni kapsuli, ker so bile tudi raziskave, da sploh ni bilo nečesa, kar je pisalo, da je noter, ne. Ampak zdaj tu je zelo igra na srečo, ker zdaj nek, bom rekla, Franc tam iz ene vasi, ne bo šel zdaj nekih preiskav delati na nekmo dodatku vitamina, ne. Pač vzameš in zaupaš in upaš, da je okej, ne. Zato bi v takem primeru ali prebereš razne priporočila ali vprašaš nekoga, ki se dejansko spozna na prehrano, na dodatke, dosti vprašanj dobim, no, če so ti cool, če je to okej, ne. Da se tako posvetuješ, ne, ker dejansko ne boš zdaj šla nekih raziskav delati, koliko je zdaj miligramov tam notra, ne. Ja, fajn je paziti, no. Da ne ješ nekaj brez veze, ker pa je sam placebo. Tako, se doskrat je placebo. Ja. Ja. no, zdaj v času veselega decembra, pa ponovadi tudi tako malo več pojemo, malo več tudi popijemo včasih. Yeah. In potem se mi zdi, da januarja se dosti krat zgodi, da se ljudje odločijo za nek detoks, za neko čiščenje telesa. Uh-huh. A se tebi zdi to sploh smiselno? Zakaj se smejem? ok. Zdaj, detoks telesa ne obstaja. Naše telo sploh ni zakisano, ker ne more biti, če se lahko tega najprej dotaknem. Mi imamo pač itak v telesu pH in pH krvi ne odstopa
To pomeni, da 7,35 do 7,45 znotraj te meje je ok. Če ta meja zelo pade ali pa naraste, pač nas ni več. In tudi v telesu imamo jetra za to, da nas čistijo, da nam detoksirajo telo. In zdaj ta mit, da smo mi zakisani in da rabimo detoks čajčke in da ne vem kakšne prepravke, da se bomo bazirali, ne, da ne bomo več zakisani, dejansko pač to ne obstaja. To je mit spet neka korist potrošnikov, ki to prodajajo. Tako da iz tega vidika bi jaz definitivno pač rekla ne, ne se tega posluževati, ker je brez veze. Dobar, pač piješ čaje itak, vse cool. Ampak pomembno je to, da če že pride do tega, ne, sej, ja, december je bogat, kar se tiče kalorij, ampak jaz vedno pravim, pač ja, naj bo, se zato decembra, ne, sej samo enkrat na leto, pa dejmo si postita, ne, pač ti teden ješ, ne. Sej tudi, če en teden boš ful zdravo jedla, ne bo zdaj 10 kila, ne, pa kar dol dobila. In se mi zdi, da je pomembno tudi iz psihološkega vidika, ker psiha je to zelo pomembno pri hujšanju, da si pač postiš tisti teden, ok, se poslužuješ raznih sladic, se družiš, ti je fajn, pač pusti si, da uživaš. Po pa januarja, ne, z nekimi cilji na poti, se pač lotiš mogoče malo bolj zdravega načina, ampak tudi ne tako, da si preveč strog do sebe. Češ, zdaj sem pa cel december jedo, zdaj bom pa strado, ne? Zdaj pa ja, detoks, pa čajčki, pa sokci, pa smutiji, pa nič ne bom jedo. Ker to je tudi en ekstrem, ne? Ko si se takrat ful nažiril, je bil ekstrem, pa zdaj je ekstrem, ker nič ne ješ. In tudi to ni ok, ne? In se mi zdi, da moraš držati nek balance, da nisi prestrok sam sabo, ampak ja, pomembno je gibanje, ampak tudi ne samo iz vidika hujšanja. Pač gibanje je pomembno nasploh za zdravje, pač telesa, ne, psihofizično zdravje. In da pač normalno začneš, ja, pač rečeš si, da boš mogoče malo bolj kvalitetno hrano jedel, da se boš malo bolj gibal in pač greš step by step, ni pa zdaj treba, jutri pa 3 ure fitnessa pa na čest, ne. Ni potrebe sploh, ker boš hiter nehal. Ne boš zdržal en teden z takem naporu. No, zdaj smo en mit o prehrani že razbili. Ja. Pa me zanima, a bi mogoče izpostavila še kakšnega, s katerim se mogoče pogosto srečuješ, pa tudi absolutno ne drži? Ja, da ogljikov hidrati redijo. To, pa mislim, ko meniš ogljikov hidrat, imajo vsi v mislih čips, bombone, smokije, kar je, je ogljikohidrat, ampak tudi te delimo na več, po dvej. Mislim, kompleksni ogljikohidrati, kot so krompir, potem imamo testenine, pa v drugi vrsti stročnice, zelenjava, pač to so stvari, ki so pomembne, da so na našem krožniku in je pomembno, da se jih ne izogibamo in ne boš se zredil od krompirja sploh. In se mi zdi, da ti miti, no, so tako, ker se malo poglobiš v prehrano in v samo delovanje organizma, ti je prav smešno, ne, ker tudi sladkor, recimo, sej, ne bom podpirala, da je sladkor zdaj zelo priporočljiv, ampak bodmo realni, sladkor je glavni vir oziroma najhitrejši vir energije v našem telesu, ne, pač, in če boš ti zelo slaba z energijo, pa se ti bo začel motiti, kaj boš pojedla, kos mesa, ja ne, pač pojedla boš čokoladico, ne, da te bo dvigalno, ker bo tvoje telo takoj v tistih minutah dobilo sladkor in ti boš ponovno pogonil, ne, ker itak so hrano, ko je pojemojo, telo more sprocesirati in v bistvu preusmeriti v pretvorbo glukoze, ne, sladkor. In
se mi zdi, da po nepotrebnem se izogibamo sladkorju, ker samo ne moreš, ker je povsod. Lahko ga samo omejiš, kar je čisto okay, da ga omejiš, ampak ni ga pa potrebno čisto izključiti. Če se ti zalušta čokolada, pač pojejo. Ne rabiš celo pojesti, ampak malo pa lahko poješ. Ne? Če si zdrav posameznik, seveda, da ne izključujem razne sladkorne bolnike, tako res respekt, koliko je njihovo življenje res težje kot naše. Pač pri njih pa res morajo biti pazljivi glede vnosa samega sladkorja in tako naprej. Ampak zdrav posameznik se mi pa zdi, da se ne rabi toliko obremenjevati s tem. No. Pa lahko poje tudi kdaj, kaj je sladke. No, za konec pa bi te vprašala, kaj bi svetovala ljudem, ki bojo mogoče januarja želeli poseči po kakih dietah? Uf. Jaz zelo ne zagovarjam diet. Čeprav, se pravim, par let nazaj sem bila največja zagovornica vseh diet, ki obstajajo na tem planetu. Tako da sem na lastni koži izkusila, da pač to ne deluje. Zdaj tako bom rekla, diete so bile prvotno pripravljene za bolane ljudi. Dieta sama po sebi, ko se gre za neko resno diagnozo, ne vem, ko sem prej recimo izpostavljala sladkorne bolnike. Ne? Jaz ne moram reči nekomu sladkornemu bolniku, ma dej pusto dieto, pač je vse, kar ti paše, ne? Ker pač lahko umre. Ogromna je nek diagnoz, ki so res odvisni od grama natančne ga vnosa in pri njih je dieta zelo pomembna. In prvotno je bila dieta ustvarjena za njih, ne? Ampak pa smo mi začeli skoriščati zdravi ljudje za hujšanje. In vse vsak ekstrem, ki ga ti narediš v telesu, je pač lahko rečemo temu dieta in ja, pač bo shujšal, ne? Sej logično. Ampak ti se teh diet ne moreš držati na dolgi rok. Ne gre. Ti težko boš jedla 30 let, ne? Ločevalno dieto, se ti zmeša. In ko ti narediš nek ekstrem telesu, a ne, ko ga v bistvu prisiliš, da deluje tako, kot ni naučeno delovati, bo na začetku fajn, ker bodo neke spremembe pa razlike. Ne? Ampak pol čez čas se pa telo začne upirati. Ker tudi mi pridemo na neko nizko stopnjo kalorij, kar nas pahne v stradanje, in stradanje povzroča nalaganje maščob in mi smo celi nesrečni, nimamo energije in pol kar vidimo, da se dejansko redimo, da ne hujšamo in pol je toliko enih emocij in psihičnega napora, da dejansko je težko shendlati diete na dolgi rok. No. Zdaj tako, če hočeš na hitro shujšati, ja pač, v redu, imej dieto, ampak se moraš zavedati, da boš dobil vse nazaj, tudi hitro, ne? Ali pa še mogoče dvakrat več. Zdaj, če ti je to okej, da si v enem vrtiljaku hujšanja pa pridobivanja teže. Ampak to ni svoboda prehranjena, tako kot sem prej rekla. Ne? Tako da definitivno odsvetujem. Plus to, da je dostkrat povod za razne motnje hranjenja in nezdrav način pač nespoštovanja svega telesa in tako naprej. Tako da pri meni ni diet. Definitivno. Super. Ja. Laura, hvala za sodelovanje hvala in tebi. Vse dobro tudi v bodoče. Ja, hvala enako.